Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi Red Bull RB21. Poglejmo si skupaj, kaj je za letošnjo sezono svetovnega prvenstva Formule 1 pripravila ekipa iz Milton Keynesa. Verjetno je marsikateri navdušenec, predvsem pa navijač Red Bulla opazil, da je bil model RB21 predstavljen že pred nekaj dnevi. Ampak, če smo odkriti, je treba tudi priznati, da pravzaprav na tistih fotografijah, ki so jih pokazali pri ekipi iz Milton Keynesa, ni bilo videti kaj dosti. Seveda opazili smo tiste znane oblike bolida Formule 1. Videli smo, na primer, napise Red Bull, ampak kaj več kot to, vsaj po mojem skromnem mnenju, ne. Zato je bilo potrebno počakati nekaj dni, da so prišle do nas tiste fotografije iz zimskih testiranj, ker smo lahko videli marsikatero zanimivo podrobnost. In tudi tokrat se bomo te krajše analize lotili na tisti standardni način. Začeli bomo na prednjem delu in se počasi pomikali proti zadku. In kot ponavadi se bomo najprej ustavili pri konici, seveda vpetju v sam prednji aerodinamični stabilizator, nosnemu konusu, ter skušali ugotoviti, ali je prišlo tu do kakšnih bistvenih sprememb. Že na prvi pogled bi lahko dejali, da je Red Bull RB21 neke vrste evolucija onega, kar smo videli v lanski sezoni. In na prednjem delu, vsaj do sedaj, ni bilo videti kakšnih revolucionarnih sprememb. Seveda zašiljena konica, prednji aerodinamični stabilizator je vpet v oni prvi profil in lahko bi dejali, da smo opazili veliko podobnost med Red Bullom RB21 in Racing Bulls v Carb 02. In to seveda nikogar izmed nas ne začudi, kajti gre za tako imenovani sestrski ekipi, kjer izjemno enostavno inženirji pridejo do podobnih zaključkov. Edina razlika, ki se vsaj meni tako s prostim očesom zdi vidna, je ta, da pri Red Bullu RB21 je konica malce bolj sploščena, ampak gre za malenkost. Če se sedaj pomaknemo še malce bolj nazaj in si ogledamo prednjo premo ter vpetje. Takoj bomo opazili, da imamo tu pull rod, kar pa ni nobeno presenečenje. Vidimo lahko, da tudi iz tistega mehanskega vidika ni bilo večjih sprememb v primerjavi z lansko sezono. Dokaj ekstremna rešitev, vidimo sidrišča raznih elementov postavljena pravzaprav na sam vogal strukture šasije in lahko takoj opazimo, da so na primer pri Red Bullu zgornji in spodnji trikotnik postavili bistveno bolj narazen kot na primer pri Ferrariju z njihovim SF pomišljaj 25. Podobna rešitev, kot smo jo videli na primer pri McLarenu MCL39. Ampak tu bi rad vašo pozornost usmeril k neki drugi primerjavi, kar se tiče prednje preme. Če primerjamo Red Bull RB21 ter Mercedes W16, bomo lahko videli nekaj izjemno zanimivega. Namreč kot zgornjega in spodnjega trikotnika je primerljiv med enim in drugim bolidom.
Čeprav imamo različno konfiguracijo pull rod pri Red Bullu, push rod pri Mercedesu, vidimo, da sama geometrija tistih glavnih elementov je dokaj podobna. Predvsem zaradi tega, da so izkoristili tako imenovani anti-dive efekt, torej da preprečijo sami šasiji, da se približa asfaltni površini med samo vožnjo. A pustimo sedaj to in pomaknimo se še malce bolj nazaj, kjer bi zopet rad pokazal neko zanimivost, vidno iz zimskih testiranj. Kot pri mnogih drugih ekipah so tudi pri Red Bullu uporabljali tisto kontrastno barvo, da bolje razumejo, kako gre zračni tok. In tu imamo lep primer, kaj pomeni sofisticirana aerodinamika na bolidu. Poglejte samo, kako je zavila ta kontrastna barva in praktično nam nakazala, kako so pri Red Bullu usmerili zračni tok praktično pod tisti izsek, ki se nahaja pri bočnih strukturah. Verjetno marsikdo izmed nas si ni zamislil, kakšno energijo lahko ustvarijo določeni elementi bolida Formule 1. Kar se tiče zgornjega vstopnika, bi zopet lahko dejali, da ni velikih razlik med Red Bullom in bolidom ekipe Racing Bulls. Zopet nobeno presenečenje, kajti imata obe ekipi enak pogonski sklop in povedal sem že še mnogo drugih navezav, tako da nekaj pričakovanega. Seveda, ta pravokotna, skorajda kvadratna oblika je malce drugačna od tistega, kar vidimo pri glavnih konkurentih. Namreč, naprimer pri Ferrariju imamo samo tisti trikotnik, ki skrbi za motor z notranjim izgorevanjem. Zgornja vstopna reža pri Mercedesu je bistveno bolj čokata, ampak videli bomo, da ta koncept je viden tudi v nadaljevanju. Kar se tiče bočnih vstopnih rež, pa seveda podobnost z lansko sezono je več kot očitna. Imamo vertikalno režo, ki je na primer tanjša od one, ki smo jo videli pri Mercedesu, ampak skladna s tistim, kar so pokazali na lanski sezoni in modelu RB20. In seveda tista horizontalna, ki je malce bolj odprta in nekako skrbi po večini za samo hlajenje elementov v bočni strukturi. In po svoje bi lahko dejali, da oblika bočne strukture je podobna oni lanski, čeprav je letošnja bistveno manj obilna. Vidimo bolj gladke prehode, ni tako oglata, kot da so pri Red Bullu razne periferne elemente, kot so hladilniki ali pa izmenjevalci toplote, v bistvu zmanjšali. In tu zopet zanimiva primerjava. Govorili smo o zgornji hladilni reži, kar se tiče Red Bulla v primerjavi z Ferrarijem ter Mercedesom. Ampak sedaj, če primerjamo bočno strukturo Red Bulla in Ferrarija, vidimo, da je tisti pri skuderiji iz Maranella bistveno širši. Logično, ker na vrhu nima tolikšnega pretoka zraku. In obratno, pri Mercedesu vidimo nekoliko ožjo bočno strukturo, s tem, da ima dvojni V16 širše bočne vstopnike na sami vrhnji reži. In torej vidimo lahko, da Red Bull je nekje vmes, da išče nek kompromis med obema skrajnostima, ki ju tu predstavljata Ferrari ter Mercedes. A sedaj bomo prišli do tistega elementa, ki je najbolj na oko prepoznaven in nam takoj nakaže
tisto glavno razliko med modelom RB20 ter RB21. In seveda govora je o pokrovu pogonskega sklopa. Če se spomnite, v lanski sezoni je bilo območje tako imenovane bazuke dokaj obilno. Videli smo, da za vpetjem varnostnega loka halo sta se nahajala celo dva kanala, podobna toboganu, kar smo videli običajno na bočnih strukturah. Ampak letos vse to je izginilo. Pokrov pogonskega sklopa pri Red Bullu RB21 izgleda izjemno enostavno, lahko bi dejali nesofisticirano, kot da so se odrekli vsem tistim prednostim, ki jih lahko pridobijo praktično z oblikovanjem tega elementa. Po svoje bi tu lahko dejali, da v paddoku krožijo že določene govorice, da bodo v petek pri Red Bullu pokazali nekaj novega. In lahko pričakujemo, da če se bo kaj takega zgodilo, bi lahko to bilo prav na tem območju. Ampak, ko bomo videli kakšno takšno spremembo, bo sledil tudi drugi del te analize. Ampak zaenkrat je to. Torej, vidimo, da pri Red Bullu so zadeve dokaj poenostavili. In sedaj, če pogledamo še zadnji aerodinamični stabilizator, bomo zopet prišli do tistega zaključka, ki smo ga videli pri mnogih drugih ekipah. Trend, ki ga je Mercedes vzpostavil z dvojni V15, se nadaljuje tudi pri ekipi iz Milton Keynesa. Čeprav njihov zadnji aerodinamični stabilizator je dokaj sofisticiran in vidimo kar nekaj truda, ki so ga vložili pri simulacijah CFD in seveda po izkusih v vetrovniku. Skratka, če malce povzamemo, izgleda, da pri Red Bullu so hoteli odpraviti vse težave, zadeve so po svoje poenostavili, tako omogočili malce lažji bolid, ki naj ne bi bil tako nervozen in ki bi imel lahko malce več širine pri uporabi. Širine v smislu možnosti nastavitev in seveda zunanjih dejavnikov, kot je temperatura zraka ali asfalta. Ne moremo trditi, da Red Bull RB20 je bil slab bolid, ampak težava je bila, da je deloval v točno določenih pogojih. In pri Red Bullu z modelom 21 želijo odpraviti prav to. Želijo dati obema voznikoma, ampak tudi ekipi, malce širši spekter, v katerem delovati. Kako jim bo to uspelo, bomo seveda ugotovili skupaj že na prvih velikih nagradah letošnje sezone. Ampak kar se tiče te krajše analize, kot ste razumeli, bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.